Težko bi rekel, da Jazz Festival Ljubljana, da je Jazz Festival Ljubljana 2015 začel nastajati v določenem času ali določenem prostoru, ker je sestavljanje programa pravzaprav zbir enih idej, ki so nenehno na okoli. Če spremljaš nove zadeve, ki se dogajajo v džezu in improvizirani glasbi, potem do tebe prihajajo tako nove muzike, novi albumi, nastopi na drugih festivalih, skratka, je cel kup informacij, s katerimi razpolagaš in skupaj s Pedrom želiva biti čim bolj agilna, aktivna pri teh informacijah in festival je na koncu zbir tistih informacij, tistih razpoložljivih informacij, ki so uresničljive. Uresničljive bodi si po programski plati, se pravi, da so skupine, izvajalci na voljo v tistem času, bodi, da je to razpoložljivo po finančni plati, ker seveda delujemo v okviru nekega naprej določenega proračuna, ki je na voljo za festival. V zadnjem času se je pojavilo kar nekaj zasedb, širših zasedb, ki sva jih želela predstaviti. Predvsem je to nedvomno Fire Orchestra, za katerega sem prepričan, da je to trenutno ne samo ena najboljših novo-džezovskih zasedb na svetu, ampak sploh ena najbolj atraktivnih zasedb v polju žive glasbe in gre res za neverjeten spoj različnih pristopov, zgodovinskega obujanja in nove muzike. In imamo tudi to srečo, da Fire Orchestra pripravljajo za Ljubljano oziroma za svoj nov projekt, oziroma so ga že izvedli v Stockholmu, nov komad, ki mu rečejo Ritual, in Ljubljana bo del tega rituala 4. julija v Linhartovi dvorani Cankovega doma in zame je to nedvomno vrhunec letošnjega festivala. Čeprav seveda o vrhuncih je težko govoriti, ker je znotraj programa cel splet različnih tematskih sklopov in tudi posamičnih nastopov. Tu bi seveda moral omeniti flamsko-belgijski fokus s tremi skupinami in dve izmed njih spet sodita tudi v ta fokus večjih zased, kot sta Flat Earth Society in Karate Urio Orchestra. Flat Earth Society nam bodo ponudili enega od svojih najbolj atraktivnih programov, to je program, ki je posvečen Franku Zappi, medtem ko bodo Karate Urio Orchestra, ki je sedemčlanska mednarodna zasedba iz sedmih različnih držav, ki jo vodi Belgijec Joachim Badenhorst, oni bodo predstavili povsem nov program, v Ljubljani bodo več dni in bodo tudi posneli nov album, ki bo nadaljevanje njihovega odličnega prejšnjega albuma Sparrow Mountain. To je seveda še kitarski fokus, ki je prisoten tako rekoč v vseh koncertih letošnjega jazz festivala in seveda tudi na izdatno podarjen na posamičnih koncertih, kot so solo koncerti Jamesa Blooda Almarja, ter slovenskih glasbenikov Igorja Bezgeta in Vitje Balžarovskega. Torej v štirih dneh ponujemo res spektr najrazličnejših muzik, ki jih lahko postavimo pod skupni imenovalec jazz festivala. Cel kup novih stvari se bo tudi zgodilo, obrobnih, spremljevalnih, skratka, lahko rečem, da še nikoli nismo tako veliko delali in se pripravljali kot za letošnji 56. Jazz festival Ljubljana. Vabljeni.